Доброе утро. Сейчас завалится. Мама в помаранче, мама в киви, кстати, зажигала. Сейчас придет мой брат на обед. Да мора јас купи трговина, окей? Значи ја бате жил да немам снет за јост. Пр кафе си. Паметна. Косило из те книжице рецептов зеленјавне кухиње. Печен корамат с гранатним јабуком. Сеставине. Koramač, janeš, potem korenje, limona, sicer bi mogla uporabiti limeto, ampak je nimam. Zgleda take čudne barve, ma je. Ne vem, zakaj na kameri je videti tako čudno. Je navadna limona. Med, trenutno nimam domačega, zato sem vzela tega na hitro. In pa granatno jabolko. Vse okuse moramo dati na žlico, na veljico. Tako sveže. Dobro. Vse razmetano imam. Zapis, brisačka in akcija. Doma. Kakšen šus sem dala. Zelenjavni dan. Ne vem, zakaj mi paša toliko te zelenjave. Tako da zdaj imam tortiljo z
paprikami uloženimi, paprikami svežimi in mocarello. In to bom tako jedla. In ne vem, verjetno bom še kaj, ker sem kar lačna. Mislim, nisem tako lačna, ima še nekaj mi bi pašilo. Moram pohruntati. Tu so te pizza, ne vem, kako se jim reče. V glavnem je pa bučka, na vrhu je paradižnikova mezga. Če se tako reče, ne? In mozzarella in origano. Ni isto kot pizza, ma, ajde. Ker je v službi in okoli po svetu veliko bolnih ljudi, bolnih, mislim, ja, viroze in te stvari, sem si zdaj naredila ta med z ingverjem, ki ga bom jedla vsak dan eno žličko. Je zelo majhne količine, zato ker nimam ingverja. Danes pa sem dobila prej, no, po kosilu, sem dobila dve bolni skledici medu, tako da zdaj sem pripravljena za izdelovanje tega mojega domačega zdravila. Zdaj mi je Neva poslala to slikco pirinega kruha, da je spekla prvič in da, ja, da tudi ona zdaj malo bolj pazi, tako da je malo bolj zdravo in da sem jo inspirirala, mi je napisala, tako da je še eden več v mojem suskinem klubu. Ja, Neva Šušmelj, tista, ki me je naličila pred kratkim v enem mojem bivših videoposnetkov. In pojdite pogledati na njen kanal Beauty, veliko ve o teh ličilih in vseh teh stvarih, tako da se splača. In upam, da se bo tudi zdaj Marija z Mosta kaj zamislila in pojedla kakšen zdrav obrok, čeprav to je verjetno misija nemogoče. Ne, danes je kar dosti ljudi mi pisalo, da sem koristna in da inspiriram druge ljudi in zdaj sem še bolj vesela spati, res, super. Hvala vsem, ki lajkate, ki podpirate me in neč, se vidimo jutre. Čau, čau.